15 evrov brez rokovnih Ervina iz Kazanove. Ponudi kdo več? 15. Prvič. O, premisli smo si, prodajmo z Izo, da dajmo nove. Izključa cena je 5 evrov. 5 evrov prvič za bradavičko. 5 evrov drugič. 10! 10! 10 evrov prvič. 10 evrov. 20! 20! Prodajmo družbe Rafaelo. 80! 80! Tvoj Rafaelo imaš ključno ceno koliko? 1000! Samem inštrument! 15 evrov, izključna cena! Ja, prvič! Ja, drugič, tretjič! Drugič, tretjič! Prodano! Ok, super!